Vse, kar je povezano z živalmi, vas očitno zanima tudi tako zelo, da se zgodi kakšna ljubka pravopisna napaka. Sprašujete, kaj se dogaga v živalskem vrtu? Kdo skrbi za živali? Če se malo pošalimo, v živalskem vrtu se še vedno gaga, poleg račk se tudi drugi tamkajšnji prebivalci počutijo dobro, čeprav je vrt zaprt za ljudi. Več pa v sporočilu, ki so nam ga poslali skrbniki. Včeraj je medvedka Pombi takole splezala na visoko drevo pogledat, kje so vsi obiskovalci. Živali mirno bivajo v svojih ogradah, gotovo pa pogrešajo vrvež otrok. Te lepe pomladne dni živali najraje izrabijo za sončenje, sporočajo skrbniki, ki v manjših skupinah vsak dan poskrbijo za živali, jim očistijo ograde, jih nahranijo in oskrbijo svežo vodo. Oskrbniki se izmenjujejo, veliko drugih sodelavcev pa dela nadaljavo. Že pred časom so poskrbeli za večjo zalogo hrane in vse ukrepe povezane s preprečevanjem širjenja virusa med zaposlenimi. Lepe pozdrave pa vam pošilja tudi slonica Ganga, ki vam skupaj z vsemi zaposlenimi sporoča, da ostanite zdravi doma.